Živjo, sem Milija Rapović, prihajam iz Ljubljane, sad sam 62 let. Sam se ukvarjal z različnimi poklici, sem bil prevajalec, bančni uslužbenec, trenutno pa delam kot specialist organizacije prodaje. Moj trenutni hobi je sprehajanje kužka, Maksa, ki je prav tako vegan, in kolesarjenje. Vegan sem od leta 93, na presni prehrani sem od 3.6. leta 95. Leta 1976 sem prvič spoznal vegetarijanstvo oziroma drugačen način prehranjevanja, ki ne vključuje mesa. To se je zgodilo v Štokholmu pri poletnem delu takrat na Švedskem. Leta 1978 pa sem tudi dobil nove informacije o vegetarijanski prehrani, ko sem spoznal eno skupino duhovno v Zagrebu v času mojega študija. Od leta 1978 do leta 1992 pa smo se prehranjevali, jaz najprej sam, potem moja družina. Normalno smo bili vse jedi, s tem, da smo vključevali veliko zelenjave, ker že v otroštvu je moja družina pojedla ogromno zelenjave in sadja. Leta 1992 pa se je zgodilo, da je moj starejši sin, star 4 leta, je zavrnil pač mesno prehrano na ta način, ko sem pri razkosanju piščanca, ko je videl kri na kuhinski deski, je rekel, da me vprašal, kaj je to, sem mu povedal, da je to piščanec, ki je pač bil živ, so ga zaklali in zdaj ga bomo mi pripravili. In je rekel, ja, jaz tega ne bom jedel, če to bilo živo bitje, mislim, pač otroško je reagiral, mislim, kako da ne boš, oba soprogo so rekla, ja, to je hrana za vse nas, to vsi jemo, mi jemo, tvoja stara starša pa vse. In on je takrat rekel, ne bo jedel, tisti dan ni ga jedel, s tem, da smo mi potem kot starša želela, da bi on jedel meso in smo ga prisilili v narkovajih. Otrok je potem jedel še pol leta meso in v tem času smo tudi mi dva rekla, čakaj, meso očitno, da ni prava hrana, če otrok to zavrača. Prebrali smo nove druge knjige, smo dobili informacijo, pač, da se da prehranjevati kakovostno tudi brez mesa in se je začelo. Leta 1995 pa smo pač pri prehranjevanju veganskem z večinoma žitnimi izdelki, smo ugotovili, da pač ta prehrana ni zdrava, ker povzroča sluz. In smo rekli, moramo nekaj ukrepati, mislim, ker ta prehrana nas bo stala tudi zdravja. Tisti čas je Brigita, moja soproga, prinesla v hišo velik člankov o presni prehrani. Smo se informirali, prebrali smo. In na srečo tudi nedeljski dnevnik je v pismu bralce objavil pač pismo ene bralke, ki je napisala, kako je s presno prehrano pozdravila migreno, razne težave z želodcem, prehlad ni več bio, ni bila več prehlajena. In smo to gospo kontaktirali, zvedeli smo, da se presnojedci zbirajo v Ljubljani, smo šli na to srečanje in 3.6.95, drugo leto bo 25 let, smo začeli s presno prehrano. Ok, vsem priporočam knjigo Helmuta Wannmakera Hočeš biti zdrav, proč s kuhinskim loncem, ker je dejansko presna Biblija in ti pokaže in ti dokaže, da je presna hrana, živa hrana, edina prava hrana za človeka. Prav tako knjiga Prehrana 80-10-10 je enako dobra in prav tako njo preporočam, ker tudi številkami in znanstvenimi dokazi dokaže, da je presna prehrana edina prava hrana za človeka. Družina je, pač smo šli družinsko v spremembo prehrane, tako da sta otroka
sprejela, oziroma mislim, smo jim pripravljali takšne obroke, ki so bili okusni in so jih zadovoljili. Okolica je prav tako v redu sprejela, s tem, da smo na žalost tudi spremenili prijateljski krog, ker so pač tisti prijatelji, ki so bili še naprej vse jedi, na žalost nismo se več mogli družiti skupaj, ker nismo imeli enake pač hrane in je bilo včasih malo tudi nerodno, ker niso vedeli, kaj bi pripravili, kaj bi jedli, a ne, in tako. Tako da smo dobili nove prijatelje, smo spoznali veliko novih prijateljev tudi v tujini. Presna prehrana je najbolj čudovita in najbolj enostavna. Enostavno poješ zadostno količino enega sadja za en obrok, to so monoobroki, in če se le da, začneš kasneje, ne na vse zgodaj, ob 6, 7, 8 uri, moj prvi obrok je med 11 pa 12 uro. Pojem približno 2 kg sadja, to meni v tem času jem mango, grozdje, čerimojo, ananas, jabolka, hruške. Potem drugi obrok je približno okrog 5. ure, ali pa 4. 5. ure, takrat pojem tudi eno količino sadja, drugega. In zvečer okrog 7. pa pojem solato z avokadom ali pa semeni, paradižnik, kumare, bučke. Kot zanimivost povem, da je tudi naš 20-mesečni kuža Max prav tako vegan od 29. novembra lansko leto. In kljub temu, da je vegan, je popolnoma zdrav, tako da tisti pomisleki, da psi rabijo meso, odpadejo. Prav tako uživa v kakijih, figah, mango je za njega kralj sadja. In on je vsak dan hodi na 3-4 urni sprehod, teče, poln energije in popolnoma je zdrav. Če imaš partnera vse jedca, pa da moraš imeti isti hladilnik za mesne izdelke, pa vse za ta trupla, jaz se divim tistim, ki živijo v taki skupnosti, res, ker to je zelo težko. Zelo težko za tistega, ki je na veganski prehrani. A ne? In upam, da bodo tisti partneri, ki so vse jedi, čim prej spoznali, da je njihov partner na pravi poti in da ga bodo sledili. A ne? Vegan sem zaradi živali in zaradi narave. Sigurno. In včasih mi je zelo, sem včasih jezen na naše vegane, ko se nezdravo prehranjujejo. Ker nezdravo veganstvo je zelo škodljivo. Vsi vemo, kaj je nezdravo veganstvo. To so pomeni v razni tisti kvazi izdelki, ki nadomeščajo mesne pa sirove izdelke. In tega jaz priznam, da tudi kupujem za moje včasih kakšen tak izdelek, ampak dejansko je to nepotrebno in nevarno, če se pojejo večja količina. Prav tako zastopim vegane, ki skrbijo za zdravo življenje, da kadijo. To mi ne gre skupaj. In vem, veliko vegano kadi, vem, da je to težko, jaz sem tudi bil kadilec, alkohol je prisoten tudi, veliko alkohola je neveganskega. Potem ti ljudje tudi pogosto zbolijo. Ne? In kaj potem? Farmacija je neveganska. Farmacija testira vse te svoje izdelke, prav tako tobačna industrija testira cigarete na živalih. In jaz se zastopim, da vegan kadi, pri tom pa se ne zaveda, da so živali pri tem trpele, ko so bila testiranja.
Ok, za konc vam povem. Bodite veseli, ko se zjutraj zbudite. V Sloveniji vsak dan umre več kot 50 ljudi. Nekaj 10 ljudi se sploh ne zbudi zjutraj. Vi, ko se zbudite zjutraj, bodite veseli in pri tem mislite na živali, ker živali rabijo tudi življenje in naj umrejo na ravne poti, ne da jih pokončamo. Tolstoj pravi, dokler bodo klavnice, bodo bojišča. Dokler bo ubijanje, ne bo miru. Lep dan še naprej. Če primerjam moje zdajšnje presnojedstvo, ki traja že skoraj 25 let, in veganstvo, veliko lažje je biti presnojedec. Najmanj težav, v bistvu edine težave so, kaj je sploh, mislim, ko je toliko sadja v tem času. Jaz se prav smejim, meni gre na smeh, ko vstajam zjutraj, ko sem vesel, da se zbudim, da sem fit, poln energije, in ko razmišljam, kaj bom zdaj jedel, ali bom jedel mango, ali bom jedel kaki, ali bom jedel čeremojo, ali bom jedel grozdje, kaj bom jedel, mislim, to je veselje. In to je edina moja skrb.